Tukaj vidite, pred nami je apartmaji Belopeški dvori. V samem centru Podkorna, tukaj gor vidite progo Vitrans. Vitrans Zdaj gremo malo pogledati, če se bomo lahko smučali. Prav je snega bolj malo. To ima moj nečak Miha Logar. On je šef tukaj. In prav vam bom še pokazal noter. 10 apartmajev je, ali 11 celo. Tako da, Hiška je stara 450 let, ker je bil to en dvorec, ki je bil potem obnovljen v apartmajsko hišo. Smučanje ni bilo nekak nama v Kranjski gori za smučanje, smo šla na lake. Jezero Jasna. Gledajte, kako je lepo. Da gremo eno rundo tu okoli. Zdaj, če bodo to kolalo gledala, to je zdaj veta, ki bomo v poletje šli petek, sobota, nedelja. Četrtek, petek, sobota, nedelja. Vse to bomo z motori prevozili. Tam gor, vidiš, tam gor, tam bomo šli z motori. Na Višarje, Sela Nevea, Kanin, Bovec. Kavica pa Viljamka, Viljamoka. 4,80 evra. Če ne, ko na Mariboru. Mariboru stane špricer za janžico pri gori na pohorju 4,10 evra. Na svidenje. Potem še korišče zunaj. To pa res dobro. Pa še vidi, lepo si nagi not, pa te ne vidijo. Zanimivo, ne, ljudje, ki imajo. Everything is all right. I got a beat from Kim, and she can do it all.
sad smo flop. Planici, ljubčke moje drage, pa kaj si ti, gledaj oni tam gor. Gledaj kam oni, gre tam gor. Pa kot, to je velikanka, ne, to da levo, po moje. Meni se to tako zdi, kot da je v nebesi, oni skače. Z nebes skače dol. Je, gledaj, to male. To te male, to še jaz skočim. Zdaj tam je skočal. Gledaj, gledaj. Rekord? 17 metrov. Bravo. Opa. Visoko punco. Ti sprede boš se delo? Jaz sem kot jaz. Se kleješ tudi tak? Kleješ tudi tak kot jaz? Zade se vsede. Jo, ti se nas znaš niti v kočijo vse. Tak, ja.